Zdaj moram pa tu dolje prid. To pa tudi mislim, da bo treba nekot se znajdit. Hočem prid pa bistvo do... Smo čaki malo, ne. Ker to ta lava, ne. To še dejansko ni lava, to je lava, ki je tekla dol. To nam tudi še nič nja pomaga, čisto nič. Groza, no. In zdaj bom tu dol bom v bistvu mogel iti, ne. Jaz sem to kar skopal. Ko šiša. Sploh nijem lopatek, jaz sem to kar ročno skopal. Samo da dol prijemo. Evo ga, bom samo tako naredil. Štenge, enostavne štenge. Tako. To bomo za zihe naredili tak, da če slučajno ki, sem prehiter pa padem dol, da... Da ne bom umr. Evo ga, tako čist pole klave prijemo dol. Pogremo pa sem. Sol sand bom vseeno vzel, zakaj bi se sol sand dal uporabljati. Sol brick lahko naredimo, o, sol brick res. Wither pet, haha, wither pet. A, res, lifesteal 15% lifesteal pa immune to wither effect. To je pa dejansko dober pet, ne, to je pa dejansko dober pet. Pa naredimo lahko ven crossed sol, to ne vem točno kaj naredi. Sand lahko dobimo, ful dobro. Sand lahko dobimo, nice. Vsega tudi drugače lahko dobimo, tako da v bistvu vzamemo gravel, pa ga z hammerjem zbijemo, pa dobimo sand ven. Še tale glowstone bomo vzeli, ker glowstone tudi vedno prav prije. Ne bomo ga nekaj dosti vzeli, ker ga dosti narabimo. In... Čakajte, jaz se moram zato malo označevati, ker jaz ne vem v bistvu, kje iti gor. Zdaj bi že lahko počasi prišli dol do lave. Glej to, še tam je lava nekaj spodaj. Še nismo tam. To je že kar konkretno zdaj potovanje skozi nether. Prijemo do lave. Ne! To pa nisem vel, da se mana steel... To pa nisem vel, da se mana steel itemi tudi razbijajo. Daj, no, če nisem vel tega. To ni fair. Kako te finta pol, da uporabljamo mana steel, te v bistvu samo moramo... Ja, fajn je, da če ga enchantamo, ne, da pol ostane pač enchantan, ker... O, muziko smo spet dobili. Ker ga lahko popravljate v neskončnost, ne, tako da imeli mending, ne, samo pač mending gre z experienceom, mana steel pa gre z mano. Pa mending ga še ni v 1.8, ampak je komo v 1.9. To je fajn, če imate z enchantom, ampak če imate navadni pickaxe, tako sem ga jaz imel, pa meh, se sploh nas plača. Jaz kar navadni pickaxe naredil iz navadnega železa. Ker tak in tak ga bom... Tak in tak se mi bo raz... Podr pač se mi bo. Konec koncu lahko pickaxe tak in tak popravim tudi z ironom. Ker še nijemo nič enchantano, to sploh ni problem. To je to. Pa smo dva nova kosa zemlje dobili. Enega bomo postavili sem, tako. Enega sem. Enega bomo pa nesli tja, pa bomo dali tja, da bo trava zrasla. Dobil sem že enega zajca celo, ampak zajc mi tudi nič nja koristi. Teda sem ga tudi kar pač v stran vrgo, sem rekel, adijo, ne rabim te. Mi bi si mogoče shranili tole mano nekam, mislim mano, lavo. Bi si mogoče nekam shranili. Ne je bila slaba ideja. To je zdaj 6 bucketov mane, super, ok. To je to. Tu še lahko ta naredimo, pa to, evo ga. Zdaj bo pa res, zdaj že moram pa res hitro rasti drevesa. Ker zdaj imam pa toliko, da... Da bi moglo biti, ne, o, super. Še apple smo dobili. Če smo dobili krave, ne, lahko uporabimo finto, da uporabimo rotten flesh. Toliko, da... Se najemo, pol pa z milkom, torej z mlekom odstranimo lakoto. To imam pa za zastojn smeltanje, čisto zastojn smeltanje imam. To mi je všeč. Ok, kak je zdaj načrt za naprej? Ker zdaj sem v bistvu šel po lavo, lavo imam. Zdaj pa moram narediti
Kamor za red? Farmo. Da mlako ovce dobiva. To je na red kakunov kapris. A lahko kako drugačno naredim? Čakaj da vidim. Ship. Da vidimo. Spawn ship, ok, tega ne morem delati. To bi se mogoče splačalo narediti. Ker je bistvo davam, witi davam in mi dava volno. Kar je ful cool. Kar je ful cool. To bi jaz smel. To bi jaz smel. Razen, če lahko dobimo spider. Kako se pa naredi pa spider? Spider pet. Jump boost, wall climb, hang of wall, gives you string. In če mu damo raw meat, kaj pa je raw meat? Aha, katerikoli raw meat verjetno, ne? Ja, katerikoli raw meat, torej raw chicken, raw pork chop, raw beef, pa raw fish, karkoli hočemo. Samo rabimo pa cool nugget. To pa tako imamo, ne? Zdaj, kaj bi te ta recept imeli? What? Kol pa drt, pa dobimo gold nugget, cool nugget, ali pa kar direktno kol, pa dobimo cool nugget. To pa malo čudno. To pa me res malo čudi. Ampak ajde, okej, nima veze. To bi jaz tudi imel narediti to. Samo nijem, še ne raw chicken, ne raw pork chop, pa ne raw beef. Nič od tega še nijem. Ampak to bi lahko naredil, to bi lahko naredil, pa bi dobili, pa bi dobivali string. Kako se naredi Rod of Lands? Ker če bi to imeli, so vse naše težave rešene. To lahko naredimo, to lahko naredimo, to lahko naredimo, to lahko naredimo. Vse lahko naredimo, super! To je to, stari. Oni že gor floata. Floata že block of coal. Stone pa mana steel ingot. To imamo. Stone bi tudi mogli nekje imeti. Tudi imamo, super. Torej, stone imamo. Mana steel ingot bomo zdaj dobili, tako. Torej, to imamo. To pa to pa to. Mushroom pa mana powder. Mana powder bomo dobili komod. Mushroom, ki imamo mushroom. Samo malo. To vržemo sem noter, tako. Pa glowstone tudi. To lahko vržemo sem, pa sem, pa sem, tako. Aha, tu imamo mushroom. Super. Tudi bucket damo sem. Sem ta čestič tak in tak poln, tako da bomo to mogli vreči sem pač noter. Torej pumpkin tudi vržemo sem. Pa še en powder navadno bomo rabili. Torej bomo vzeli kar, kaj bomo vzeli? Blue. Blue, ne, light blue, ja, light, cyan, ajde, cyan, jih imamo 6. Teda to lahko komod vzememo. Pa pestle, ki imam? Pestle in mortar, evo ga. Dobimo powder in pol ta powder bomo vrgli v... Ep, sem moram reči tako. Ta powder vržemo sem noter. Da dobimo mana powder in to je to. Zdaj pa še rabim... Čaki. Tako. Evo ga. Proces poteka. Nice. Uf. A ja, čakaj, pa še nekaj rabimo. Living rock rabimo. To! Rune of Earth. Yes. Yes, to je to, evo ga, to je zdaj to. Zdaj pa rabimo... Ful dobro, kaj še zdaj rabimo? To še rabimo. Da bomo lahko naredili ven... Tisto, tiste palce. Tako. Nice. Zdaj sem pa vesel, ker končno sem dobil nekaj, s čimer bom lahko ful pospešil svoj... svojo stvar. Glej, nova dreva. V bistvu svoj, ne svoj stvar, svoj razvoj na tem otoku. Ker poliko imam dosti zemlje, bom lahko naredil zdaj velike farme, ne vem, velike farme pšenice, bom lahko imel pšenico, bom lahko pol pač ovce brido, da bo čim več ovc, lahko bom naredil ogromno farmo pumpkinov, če bom rabil, lahko bom naredil, ne vem, marsikaj, ne. Ker recimo, če pogledamo, kaj barrel ima najrajši, barrel ima najrajši, pšenica je tik pod, pod najbolj vrednim, pol tam nekje tudi je sapling. Najbolj vredne so pa v bistvu meso, je pa najbolj vredno. Kar meni, če imeli mi dosti živali, je to najboljše, kar lahko imamo, ne. Imamo dosti živali. To te že čujem, da se spreminjajo. Tako da lahko jih v bistvu poderem.
Tako. Pa en kos zemlje rabim. Tako. Living wood. Super. Če nekaj dobrega vam lahko pokažem. Recimo zdaj v inventorju nimam tiste palce, ne? In če zdaj hočem to izbrati, vidite, plusek ni taki sivkast, ampak je črni. In če dam prek, mi celo pokaže, kam mi manjka. Recimo not enough items, to ni imel, ne? In to je full legenda. To je pa zdaj just enough items. In je legenda. In to je zdaj to. Zdaj, še pa rabim jaz samo eno stvar. In sicer mano. Ki je zdaj mana tablet. Tako. Vržem noter. Jo spremenim tak, da gre v mana tablet. Hvala. Aha, zdaj se mi oni... Se mi je... Vsi se mi popravljajo. Pa ful porabila mane. Tak. Ampak vseeno mislim, da še imam dovolj, ne? Ja. Yes! Haha! To je to, ljudje. To je to, ne. 1, 2, 3, 4. Opa. Rabim to. Rabim to. Stik se. Naredim tak, tak. Naredim lopatiko. Naredim pickaxe. In to je to. Zdaj imam pa zemlje na pretek. Zdaj pa lahko končno delam farmo pšenice. Lahko naredim farmo vsega. Lahko naredim. Samo zdaj sem jaz malo zmatran že. Res. Otrujen sem danes od vsega snemanja, od vsega danes. Da enostavno nič več nemam dela. Vse, kaj bom naredil je, da bom ful... Zdaj, nič, samo ugasnil bom igro, ok? Pa bom naslednjič delali vse te farme pa vse, ok? Tak da, to je to, gre noter. Čeprav to je bila zadnja stvar, ki sem naredil. Na taki način zemlje nemam več dobivali, ker je nepotrebno. In to je to. Užijete še naprej in... Čabo. Zdaj, dragavci, moje ime je Sleva in vi gledate Botanical Ascensions 2. To je res zanimiva sezona, ki jo delam. Še nikoli nisem kaj takega delal. V bistvu še sploh ne vem, če bo tole na YouTube-u. Pa vse eno, že ful na veliko snemam pa vse, tak da pa igram pa to vse. Da bomo res videli, kak se bo ta stvar izšla, ne. V glavnem, sprememba od prejšnje epizode je to, da sem se dodal muziko noter. Ta zdaj se bi od zadnji mogla čuti muzika, ne bo preveč na glas, upam, da nisem kaj zafrknil. Ker kak je več spremenljivk, ki nastopajo v snemanju, je večja možnost, da nekaj zafrknem. Tak da ne vem. Ampak mislim, da sem kar dobro potestiral in da ne smelo biti nekih velikih problemov. Kaj imamo danes na črti? Danes na črti imamo, danes na črtu, imamo začeti delati farme, to je to. Dajmo še mogoče malo popucati tamle ven, tisti spawner. Glej creeperje, glej kaj je creeperjev. Samo ne mi zadetki creeperja, slučajno. To ful je bilo fajn. Ker creeperje so nevarni, ker če ga skeleton zadane, pol creeper tudi eksplodira. Ajde, kiše, kiri. Tule so še. Skeletoni. Fajn je, ker skoraj načujem zaradi tega, ker imam izklopljeno... Izklopljene zvoke za mobe. Ajde, prijite, gremo. Kako je fajn, ko lahko spamam, pa delam polni damage. Hej, zombi. What's up? Wow! Pa sem dobil od Skyrima zvok. Cool! Nečemo te stvari noter, oziroma ne, lahko naredimo fel pumpkin, lahko naredimo, ne? A sem tudi neka pumpkinu, čakajte zdaj. Kaj rabim? String? Rabim stringa, pa nijam. Tu še imam dva stringa, evo ga. Use. Ojoj, gunpowdera nijam več. Še imam toliko gunpowdera, še imam neka gunpowdera. Super. Evo ga. Zdaj pa tak... ne, cep moram dati. Zdaj pa tako vse fali, v bistvu. String mi najbolj fali. Torej to vržimo noter, to, to. Pumpkin, fel pumpkin bomo pa ajde naredili bomo. Čeprav ne, zakaj se tako hudo zamatram za fel pumpkini. Mogoče za kakunov kapris, ja, za kakunov kapris. Ampak spet nima dovolj stringa. Šmenta nareč. Okej. Gremo graditi. Zdaj vam vse gradil iz zemlje, bote videli. Čisto vse bo iz zemlje.
sploh ne vem več, kaj bo osnovno uporabljal. Zdaj tega, ker zdaj iz zemlje lahko naredim vse praktično zastojn, mislim zastojn. Ajde, ni zastojn, ne, ampak v prejšnji epizodi sem dobil Rod of Lens, kar je ful uporabna stvar. Daj, mi mogoče narediti še en chest. Tako. Da bomo shranjevali noter stvari iz botanije, okej? To pa lahko damo tudi Rune of Earth, lahko damo kot noter, leksika botanija tudi. To lahko damo vse noter, ker tega zaenkrat ne bomo rabili. To je vse tak za ziher, ne? Kači umremo. Ne, pač taka situacija.